Novo vodstvo zavetišča je k sodelovanju pritegnilo tudi kinologa, ki skrbi za socializacijo psov ter izvaja seminarje za sprehajalce. Tudi sam je vzreditelj psov, njegova ocena stanja v zavetišču pa pravi: Velika večina je psov čisto, bom rekel, v redu, normalnih, brez kakršnih koli nekih motenj, tako da so tudi že zdaj primerni za oddajo. Recimo za oddajo tudi v urbano okolje, za gibanje v urbanem okolju, tudi bom rekel, so nam zelo v pomoč prostovoljci oziroma sprehajalci, kjer nam vsakodnevno tudi sporočajo informacije iz teh sprehodov, ki jih upravljajo z temi kužki. Je pa nekaj psov, ki so agresivni ali na ljudi ali na živali, te pse bomo pa začeli zdaj sproti oziroma jih bomo socializirali, jih bomo prevzgojili, da bodo lažje potem tudi za oddajo. Se to da v vsakem primeru? V vsakem primeru se da. Se pravi, ni psa, ki ga ne bi mogli pripraviti do tega, da ne bi več bil agresiven? Ne, z pravim vodnikom, z pravim lastnikom je to sigurno mogoče. Med zares prijazne živali brez dvoma spada kuža grizli, ki je ime dobil zaradi podobnosti z medvedom in ne zato, ker bi koga že ugrizel. Star je okrog 2,5 leta. Izredno se vklopi tudi v same sprehode in pa do ljudi, tako da je res zelo, zelo primerno in tako za družino, kot tudi za starejše ljudi in ni problematičen za oddajo. Je pa zelo podoben bernskemu planšarju, je pasemski? Ja, v bistvu pasemski nima rodovnika, tretira se kot mešanec, vendar je, bom rekel, nerodovniški ta bernski planšarski sigurno. Kaj bi svetovali potencialnemu lastniku novemu, kako ravnati z grizlijem? Z grizlijem bi priporočal sigurno eno ali družino ali ljudi, ki imajo veliko časa, da se z njim ukvarjajo, da imajo mogoče celo vrt, kjer ga lahko spustijo, da lahko on prosto teka, kot smo zdaj že videli, je zelo rad svobodni, je zelo rad spuščen in pa ali pa vsaj, da imajo recimo 3-krat na dan po kakšno urco časa, da ga lahko sprehodijo. V zavetišču veljajo tudi nova pravila. Ker čakajo na rezultate analiz vzorcev za mikrosporijo, je sprehajanje omogočeno samo tistim, ki so že opravili brezplačno interno izobraževanje za sprehajalce. Če bi ga radi opravili tudi vi, poiščite prijavnico na spletni strani zavetišča ali pa na njihovi Facebook strani. Imajo tudi novi urnik sprehodov in sicer čez teden lahko pridete med 11. in 14. uro ter od 16. do 18. ob sobotah pa od 11. do 14.